te da vas podaram in njega prvo radi Ekonomiške doline, ki je soorganizator tega tedna za naše zdravje, ki poteka v občini Ravne na Koroškem v tem tednu. Torej, koronarni klub Ekonomiške doline in občina Ravne so organizator vseh teh dejavnosti. Osebno bom pa najprej pozdravil, čeprav da po normalni poti ne bi bilo tako, ampak najprej bom pozdravil primarno civilo Slemenik Pušnik. In našo strokovno mentorico in predavateljico našo. Pa še en razlog je, da jo posebej pozdravim, to pa je, da je prejšnji teden občina Ravne na Koroškem podelila priznanje. Posebej smo v koronarnem klubu veseli in zadovoljni, da je to priznanje med drugim, poleg tega, da je primarna civilna odlična zdravnica, da ima odličen odnos do pacijentov, ima tudi izreden vpliv na delo civilne družbe in kot naša strokovna mentorica ima tudi seveda vročilne, mi večkrat rečemo, da je to naša kraljica ali kakorkoli že. Kaj ti ona že vseh 10 let ne sodeluje z nami, ampak nas usmerja. Tako da po njeni zasluge ga nikoli ne ožgemo, kaj je čisto kontra, zaradi tega, ker smo eden od redkih klubov, kjer zdravnik neposredno in močno sodeluje z klubom, ki se ukvarja z zdravstvom. Torej, pozdravljamo, ampak pozdravljamo pa tudi predstavnika občine, podžupana gospoda Vrhovnika. Ga pozdravljamo in mu čestitamo za izredno vredno izbiro, kar se tiče teh priznanj v letošnjem letu. In ker vam jih čestitamo, predajam tudi besedo. Spoštovani zbrani, hvala lepa za besedo, prav lepo pozdravljeni v imenu občine Ravne na Koroškem. Veseli smo, da lahko skupaj s koronarnim klubom organiziramo ta teden za naše zdravje, kot je bilo rečeno. Seveda, v zadnjem času se tudi širša civilna družba vse bolj zaveda pomena zdravja med nami, kajti v nekem obdobju preteklosti to morda ni bilo tako aktualno, danes pa to vse bolj postaja. In zlasti tukaj je pomembno, da poleg tistih organizacij, ki so nekako od države poslane za to, da skrbijo za naše zdravje, kot so zdravniki in drugo osebje, da tudi civilna družba v obliki društev, kot je koronarni klub, skrbi za to in seveda osvešča javnost, kako pomemben je zdrav način življenja. Mi smo zelo veseli, da je ta koronarni klub Mežiške doline tako aktiven, da pravzaprav na vsake toliko časa pridobimo kakšen novi AED, in seveda s tem omogočimo večji nivo zdravstvenih uslug in storitev v naši občini. Jaz seveda želim, da bi bili ti AED-ji čim manj uporabljeni, ampak takrat, ko pa je to potrebno, pa seveda je prav, da so na tistem mestu, da lahko ljudem priskočimo na pomoč. Skratka, hvala, da se trudite in na takšen način širite pomene zdravja med ljudmi in seveda vam želim uspešno delo še v prihodnje. Hvala lepa za besedo in hvala lepa predsedniku za tak lep uvod. Res lepo pozdravljene vse članice, člani, tudi drugi obiskovalci tega tedna za zdravje, za našo srce. Tako da res hvala tudi za pobude, da ste me predlagali za tako imenovanje in občini za priznanje. Res ga vesela in se bomo trudili naprej, da naredimo še kako korak više, se pravi za izboljšanje našega zdravja, za manj našega dela, se hecam, ampak res je tako, želimo si, da bomo skupaj še naprej tako dobro delali.
Mi je pa zelo enostavno delati z vami, zato ker vidim, da se trudite in če vidiš, da imaš nekje enega dobrega sogovornika, tistega, s katerim delaš, je potem se laže. Danes bomo govorili o srcu. Predlagal mi je Ivan tak naslov srce in srčni infarkt. Nekdo bi rekel, mogoče je kaka stvar že dolgočasna, se že večkrat ponovi, ampak vedno je pa kaj novega, pa kaka novost v zdravljenju, kar je pa prav, da vemo. Med vami je veliko srčnih bolnikov, ki je prav, da ste osveščeni v svoji bolezni, ali tistih, ki imate kake dejavnike tveganja, ki nas je strah, da nas doleti kaka tako obolenje in kako si pomagati, na kak način ukrepati, tako da lahko skupaj naredimo najboljše potem za vsakega posameznika in tudi za širšo družbo. Srce in srčni infarkt. Srce je čudežni organ, kot vedno rečemo na začetku, ko začnemo v takem predavanju. Vidite tule v roki operaterja srce. Organ 250 do 350 gramov težek, skoraj v pes ga lahko ojamemo, ampak deluje čudežno, neumorno, dan in noč, brez tega, da bi mi mislili na to, ali mi srce bije ali mi srce ne bije. Seveda so razlike v velikosti pri srcu, otrok, ženska, moški, velik človek in seveda tudi bolnik. Imamo določene bolnike, ki reče, da imajo srce kot govedo. Se pravi, srce je tako veliko, da zapolnjuje skoraj cel prsni koš in vemo, da tako srce, tudi če je večje, ni kvalitetno srce in je to tudi narobe. Srce je sestavljeno, kot vidite, iz štirih votlin, čekaj, lahko si z miško kaj pomagam. Bom videla, ja, lahko. Iz štirih votlin, se pravi, iz leve strani, a tu pa ne vidi se na te miško vredo, iz leve strani srca, levega predvora, levega prekata, kjer vidimo, da je ta zadebelitev te mišice in desnega predvora in desnega prekata. In vsak od teh delov srca ima svoj pomen. Vidimo tu, ko je plavo obarvano se, neprečiščena kri vrača v desno srce, v desni predvor, prekat in potem v pljučne arterije, ker se taka kri prečisti, napolni s kisikom, hranili in se vrača obogatena nazaj v levo stran srca. In tam levi prekat kot glavna črpalka mišica potisne potem to prečiščeno kri preko te naše največje odvodnice, se pravi aorte, povsod po telesu, v glavo, vrat, roke, noge, notranje organe. In ta cikl se, bi rekel, kontinuirano ponavlja dan in noč brez zavedanja, kot smo že rekli, srce se stisne približno 70-krat na minuto, pri nekomu, pri športnikih tudi 45-krat na minuto, pa še vedno dobro dela, lahko tudi nižje, ali pa pri nekomu okrog 80-85, pa še vedno ni to neko, bi rekel, patološko, zelo narobe delovanje. Vidimo, da srce za svoje delovanje rabi tudi žile. Te žile, ki prihranjujejo srce, pa izhajajo iz aorte. Se pravi, ko ta prečiščena kri gre proti aorte, iz tega izstopajo te glavne koronarne arterije. Se pravi, leva koronarna, desna, krožna arterija in vse te arterije morajo biti dobro prehodne, da lahko prehranjujejo to čudežno mišico, ki dela neutrudno dan in noč. In seveda, govorimo pa o srcu, pa infarktu tudi zato, ker so te bolezni srca in ožilja tiste, ki še vedno povzročijo največ smrti po svetu. Nekje 35-50% vseh smrti je zaradi srca. In rečemo, da je to bolezen civilizacije. Se pravi, z razvojem družbe, z nezdravim načinom življenja, okolja, ki nas spremlja, se pravi, neugodnih socialnih razmer in vsega tega stresa, ki nas srečuje vsak dan, se pojavljajo te bolezni srca tako pogosto,
da vidimo, da je ponekod že skoraj 50% vseh smrti povezanih s tem. Kako je v Sloveniji? V Sloveniji je procent te smrtnosti zaradi bolezni srca ocenjen nekje na 39%, ta procent se nekoliko znižuje in veliko vlogo pri tem zniževanju smrtnosti nimajo samo sodobni načini zdravljenja, posebne operacije, razširjanje žil, ampak tudi preventivno delovanje, se pravi preprečevanje teh bolezni srca in ožilja. Nekje rečejo, da je 50-50, 50% zaradi dobnih zdravil, bi rekel, dobrih posegov, 50% pa to, da se mi zavedamo, da smo tudi sami odgovorni za svoje zdravje. In za boleznimi srca, kot rečejo koronarno boleznjo ali pa prizadetostjo teh srčnih žil, kjer je tudi srčni infarkt, je okrog 5000 letno ocenjeno v Sloveniji. In podatek tale se kar človek zgrozi, a ne, da ima nekje ena tretjina vseh moških po 65. letu že nekje eno delno prizadetost teh koronarnih arterij. Se pravi, da se že pojavljajo te naplastitve v žilah in okrog ena pri eni petini pride do srčnega infarkta. Tako da imamo približno 1200 infarktov v Sloveniji, tistih, kjer pride do popolne zapore te koronarne žile. Se pravi, žila vidimo, da je naplastena, tule je gladka stena še, tu se pa začnejo nalagati maščobe, fibrin, razno vezivno tkivo in na takem mestu pride do recimo razpoka te tanke skorice gor na tem lipidnim ploščem in ta del zakrvavi. In vemo, da če na takem zoženem delu zakrvavi, taka leha naenkrat pride, tak organizm je zelo čudežno narejen. Ko se urežeš, se kmalo samo zaceli, malo stisneš, pa se procesi v telesu začnejo burno odvijati in ustavijo krvavitev. Tako je pa tudi tule v žili, a ne, hoče dobro, da se ustavi ta krvavitev, po drugi strani, ko se ta krvavitev ustavlja, se dela strdek in zapre v celoti žilo in naprej od tega strdka praktično ni pretoka, ni hranil v srčno mišico in tak del mišice začne potem odmirati. Kot sem rekla, so zelo pomembne te koronarne srčne arterije, ki oskrbujejo srce s kisikom in hranili, seveda pa tudi odpadke, ki nastajajo v taki mišici od presnovke, odplavljajo in prečiščujejo skozi pljuča, kot smo že prej videli na prvi sliki. In seveda proces, ki okvarja te koronarne srčne arterije, je ta proces ateroskleroze. V srčnih arterijah je to proces koronarne ateroskleroze. To je ena taka degenerativna, nekje napredujoča bolezen. Ugotovljeno je, da je tudi na nek način nek vnetni proces. Tako pri nekomu, ko ima težave s sklepi, ko ti začnejo se zadebeljevati te sklepi, se neko vnetje dogaja na tistem mestu. Tako se tudi v tej žilni steni dogaja to vnetni proces, ki še pospeši odlaganje teh maščobnih lek na notranjo stran žilne stene in moti delovanje tega endotelija, ki je drugače gladek, preko katerega gladko mora deseti pritok krvi. Ampak, ko nastane tako, bi rekel, vnetje v tem področju, se te naplastitve samo večajo. Tule na teh spodnjih slikicah vidimo, kako ta proces z starostjo praktično napreduje. Se pravi, najprej gladka, malo robna, nerobne površine so, potem pa vedno večje odlaganje in postopno zapiranje te srčne žile. Tule imamo še enkrat bolj na široko pokazano, kako se začne ta maščoba kopičiti v žilni steni, kako se pritok krvi skozi tako zoženo žilo zmanjša. In kot smo rekli, nevarnost je, da taka maščobna lehica poči, ker nastane takrat strdek na tem mestu.
In seveda, ta proces ateroskleroze nam je zdaj vsem poznano. Morda se še tega premalo zavedamo, da ateroskleroza je na nek način poznan proces, vemo, kateri so dejavniki tveganja in pri samem srčnem infarktu so ti štirje našteti nekje najbolj odločujoči za nastanek zapore teh koronarnih arterij in naplastitev. Vemo, da je pomemben dejavnik tule holesterol, se pravi sploh ta LDL holesterol, ki bi ga želeli čim večji meri odstraniti. To so posebni delci, ki so zelo, bi rekel, lepljivi na to endotel žilne stene, ki jo zapirajo. Potem visok tlak je eden izmed pomembnih dejavnikov za nastanek infarkta, sploh če je neurejen, nezdravljen, sladkorna bolezen, in seveda kajenje. Kajenje je tisto, ki je tudi odločujoče pri infarktu, pri možganski kapi in tudi pri nekomu, ki ima prizadete arterije, žil na nogah. Tako da pri vseh ljudeh, kjer so ugotovljeni že določene spremembe na ožilju, je to eden izmed odločujočih ukrepov prenehanje kajenja. In seveda spodaj so dejavniki, ki prav tako vplivajo z leti na nastanek in bi rekel povečanje število infarktov, to so pa spol, se pravi moški ste bolj ogroženi, ženske nekje 10 let zaostajamo za vami, ravno zaradi teh hormonskih stanj, ki nas ščitijo in seveda družinska obremenjenost. Zelo pomembno je to, da določene družine so poznane z visokim tlakom, z visokimi maščobami, najhujše pa je to, če v kakej družini pride že nekje pri 50-ih, pod 60-im letom do nastanka srčnega infarkta. Take ljudi, oziroma take mladostnike bi morali še posebej obravnavati in jih voditi, da lahko tak proces ali pa nastanek infarkta možganske kapi odložijo čim dlje v prihodnost, ker to je družinska obremenjenost je nezanemarljiva tako pri nastanku infarkta, kot tudi pri drugih boleznih, se pravi sladkorna, določena rakova obolenja. Tako da, če to poznamo, če to vemo, se lahko proti temu borimo. Smo bolj pozorni, se bolj pogosto kontroliramo maščobe, krvni tlak, absolutno ne kadimo. Če vemo, da je oče dobo pri 45-ih infarkt, ti si greš po njegovi poti, sam on je kadil, ti absolutno ne smeš kaditi. Skratka, lahko se obraniš in odložiš ta proces daleč naprej. In kako pride do tega srčnega infarkta, to sem vam že na prvi slikici povedala, se pravi ta naplastitev, razpoka te lehe maščobne, nastanek krvnega strdka, ki popolnoma zapre to srčno arterijo. In ko je ta arterija zaprta, vidimo, da prav en del, bi rekel, mišice ni prikrvavljen, tule dola, ne, tu je tak spodnji del srčne mišice, in ta mišica, če je neprikrvavljena, pride do odmiranja takega dela srca in vemo, da če nek del odmre, nastane brazgotina. Brazgotina ni mišica, ni elastična, ni dobro raztegljiva in sigurno ne vrši funkcije več krčenja in tako srce začne potem postopno popuščati. Ne? Govorimo o popuščanju ischemičnega srca. In za nas je zelo pomembno, da mi vemo, kaki so znaki, ki nas privedejo do nastanka, ki so značilni za srčni infarkt. Kaka je taka tipična bolečina? Običajno nastane nenadno, spontano. Bolj pogosto nastanejo te težave proti jutru, takrat, ko je tudi to, bi rekel, biološko nihanje tlaka tako, da so vrednosti proti jutru tlaka običajno najvišje. Bolečina je lahko res tiskajoča, taka pekoča in ni odvisna od tega, ali si ti obrnjen na levo stran, ali sediš, ali si nagnjen naprej, ampak je neodvisna od položaja ali pa, da bi globoko vdahnil, da bi te takrat bolj zabolelo, zapikalo, to ni značilno za to koronarno bolečino. Običajno je res prisotna za prsnico, ne? Ko nekdo reče, kaka je ta bolečina, kje te boli, ne?
to nekdo pokaže tako, ne, se pravi, ni ostro omejeno to mesto, ampak je običajno širše od pesti, se širi, na nek način trgajoče, na vse strani širi. In ne moreš ga natančno, bi rekel, lokalizirati. Tisti, ko reče, boli me točno tule, pa točno pri srcu, da lahko s prstom pokaže, to ni značilna bolečina za koronarna bolečina povezana z možnim nastankom srčnega infarkta. Ta se lahko, bi rekel, taka bolečina se lahko širi tudi lahko v levo roko, nekje do komolca, lahko tudi do prstov na roki, širi se lahko v desno stran, kar je manj običajno, ali v čeljust, gor proti vratu, ušesom, ali pa imaš občutek, da te nekaj tišči, imaš neko nelagodje v žlički. To so sicer malo manj pogoste bolečine, ampak so tudi prisotne pri tem in dosti krat lahko to zavede, recimo, takega mladega fanta, ko je naš gospod podžupan, ne, da ga začne tiščati v žlički. Ja, kaj boš pomislil? Ne? Boš pomislil, ja, sigurno stres, ob šestih mora biti že na sestanku in ga začne tiščati v žlički, pa bi rekel, to je od želodca, od kisline, a ne? Ampak vse ne smeš banalizirati, ne? Dosti krat je potrebno, da posnameš takemu tudi EKG, ker so se zgodili že pri, ravno pri mladih take neljubi dogodki, tudi smrtnim izidom, ker je pač zdravnik in tudi bolnik, vse vete, vsi hočemo reči, vse pa nikaj hudega, verjetno je to pač kislina. Če se pojavi neka taka nenadna, opisana bolečina, še nikoli prej doživeta, je vedno treba pomisliti, da se lahko tudi pri mlademu dogaja nekaj na koronarnem žilju in da je to lahko neka predstopnja grozečega srčnega infarkta. In običajno je to zelo močna bolečina, spremljajo jo znojenje, slabost, eni tudi bruhajo, zato bi še bolj rekel, ja pa res je verjetno želodec, celo bruha, ampak to je zaradi te močne bolečine. Pomembno je pa to, da starejši bolniki, ženske ali tisti sladkorni bolniki, ki imajo tudi polineuropatijo ali pa operiranci na srcu, pa teh bolečin ni nujno, da jih zaznajo. Ti mogoče čutijo samo kot eno dušenje, pa nezmožnost hoditi, ne, nekaj, kar te ovira. Je lahko prisotna tudi omedlevica, neka zmedenost se pojavi, kar govori za zmanjšan pretok krvi v možgane. In to moramo včas vzeti resno, če se to pojavi nenadno, da ga začne dušiti, čeprav ni prsne bolečine, je lahko to nek znak tudi resnega dogajanja na srcu. Dosti krat so ti ljudje nemirni, prestrašeni, letajo po kuhni, po sobi, a ne, ko si iščejo nek položaj, da bi ta huda bolečina minila. Kaj je pa to? Se pravi, če ima nekdo to tako bolečino, ko smo jo opisali, nastalo prvič, res drugačna, ko pa običajno so bile bolečine, je to lahko ishemična bolečina. In če gre dejansko za infarkt, da gre za prizadetost srčne žile, govorimo o nekem ishemičnem času. To je en čas, ki ga ocenjujemo od nastopa težav, od tiste začetka bolečine in do tistega časa, ko bolnika seveda že v oskrbi zdravnika pripeljamo do centra, kjer lahko to žilo razrešijo. In tule vidimo, da je čas zelo pomemben. Pri možganski kapi smo rekli včasih 3 ure, pol že 4 ure pa pol. Pri srcu je ta čas sicer podaljšan, ampak vemo, da vsako minuto tudi zgubljeno, ki jo zgubimo, je možnost, da bo nastala večja nekroza, večje odmrtje mišice. Zato je treba tako žilo čim prej, bi rekla, odpreti. In nekje pri infarktu srčnem, kjer gre za popolno zaporo srčne žile, je nekje 90 minut tisti čas, ko si želimo, da nekdo od začetka bolečine pride do kateterskega laboratorija, da mu žilo razrešijo. Čeprav pri nas v bolnišnici ne delamo, a ne, koronarografij, približno v slabi uri, 40 minutah z plavo lučko nekoga lahko pripeljemo v center, kjer to razrešijo, kjer je 24 ur ekipa.
In zato je pomembno, da mi ne zgubljamo kot bolniki, kot svojci od nekoga, ki ima težave, s tistim časom, da rečemo, pa se ta bolečina bo pa minila, pa malo vode spil, pa malo to, a ne, in to čas kar hitro beži. In dosti krat zamudimo uro, uro pa pol, da pridemo do zdravnika, da pokličemo nujno pomoč. In to vidimo, da se čas odmika, kar lahko ima za posledice večjo prizadetost srčne mišice. Se pravi, daljši je čas, večja škoda v srčni mišici. In pomembno je, da prepoznate te znake in čim prej poklicati 112. Nevarno je, da tak bolnik ima prsno bolečino, nima koga, da bi ga poklical, da bi ga pelal, pa reče, jak bom se kar sam zapelal, a ne? Ali pa bo pa žena zapelala moža, ko ima te težave v bolnišnico. To je zelo ali pa do reševalne službe. To je zelo nevarno, ker vemo, da pri srčnem infarktu lahko tudi zelo pogosto pride do teh nevarnih motenj srčnega ritma, tudi do ventrikularne fibrilacije, trepetanja srca, ki seveda sproži lahko smrt. Kaj si lahko pomagaš? Ti za volanom, mož zadej pa ne diha, ne kaže znakov življenja. Ne? Tako da vedno je potreba ob takih znakih poklicati 112, počakati doma do prihoda ekipe, proba takega bolnika umiriti, da ne sedi, ker če hodi, se giblje, je poraba kisika večja. Takrat mu srce bolj hitro bije in takrat se veča to območje nekroze pa prizadetosti, ki ni dobro prekrvavljeno. Seveda doma je dobro imeti aspirin, a najbolj fajn je aspirin direkt, ker se lahko pocuzi, zgrize, ker dosti krat smo videli, da ti bolniki bruhajo in če kar tak popiješ tisti aspirin, ko ga raztopiš, lahko zbruhaš, ni efekta. Ta direkcija pa pravzaprav poliže, zgrize in direktno se praktično absorbira. In ta čas, ko čakajo na prihod ekipe, je dobro poiskati tudi bolnikovo dokumentacijo, kjera zdravila jemlje, a je že imel kdaj, a ne, ker ni nujno, da te pozna vsak zdravnik, a ne, ker to so urgentni zdravniki, niso osebni zdravniki, kaj je z njim že bilo narobe, a jemlje kako antikoagulantno terapijo, ali je imel kako rano na želodcu, ker od vsega tega je zelo odvisno pol tudi nadaljne zdravljenje, pa terapija pri takem bolniku. Zato med nekje mapico zbrane te izvide, napisano terapijo, da je lahko takoj, če rabiš, daš nekomu, ko pride od strokovnega osebja. Tako da to so ene taki pomembna navodila, ki jih je treba, bi rekel, vsak pri sebi vedeti. Ne? In seveda, ko pride zdravnik na teren, je rečeno, da mora nekje v 12 minutah, ko pride, te vpraša, kaka je bolečina, ko te posluša, ti pomeri krvni tlak, ne bi nekje v 12 minutah ti posnel tudi 12-kanalni EKG zapis, ker na osnovi tistega EKG-ja ob tej tipični bolečini se bo tudi zdravnik na terenu odločil, a bo takega bolnika, a gre za popolno zaporo, se pravi žile koronarne, to pa vidi glede na EKG, kjer so značilne take visoke, dvignjene spojnice na EKG-ju. Če vidi tako sliko, je treba čim prej preko, bi rekel, naše bolnice odpelati takega bolnika, pri nas običajno zdaj je v klinični center Maribor, žal se je včeraj spet pokvaril kateter. In to bi rekli, da je urgenca za celo severovzhodno Slovenijo, ampak so rekli, ne vem, morda se bo še dal popraviti, 16 let star aparat. Če ne, ne vem, pa če ne bo čisto crkna. Ne? In javni razpisi in vse to, pa to je vse eno. Ne? To bi moglo ministrstvo takoj, že zvečer, dati nov koronarogram v Maribor, da se lahko izvaja taki postopki. In včeraj so iz Maribora vozili v Ljubljano bolnike, ki so imeli srčni infarkt. Ne? Ljubljana zabasana, zasedena, tako da ne zdaj med srčnega infarkta. Malo počakajte. Skratka, tu je treba takojšen prevoz v klinični center ali v Maribor, Ljubljano, ali pa včasih določenih primeri, če je kaka zapora ceste, ali kaki drugi zadržki, tudi poklicati helikopter. Se ga verjetno še premalo poslužujemo,
da bi se ta služba čim bolj razvijala, ki pa vemo, da je pomembna. Če pridemo malo čez mejo, vidimo, da te že za vsako zlomljeno nogo Avstrijci zapeljajo v bolnico, kaj pa šele za infarkt, kjer so pomembne minute. Če pa zdravniku posname ta EKG, ne vidi tistih značilnih dvigov teh spojnic, kar se vidi, bi en rekel, že z aeroplana, potem pa takega bolnika s to tipično bolečino pripeljajo v najbližjo bolnišnico, seveda na terenu mu že dajo, če so hude bolečine, morfi, dajo mu kisik, če ima, bi rekel, slabo prekrvavitev, pod jezik, šprej, nitroglicerin, pa aspirin, če ga še ni nekdo sam vzel. In kake so te preiskave ob srčnem infarktu? Že na terenu smo rekli, da se posname EKG. Tule vidimo, vsak je že bil od vas na EKG-jo, ko so mu posneli, dali tele drobne bunkice na prsni koš, tam je en aparat in posname. To je tak normalen zapis EKG-ja, tak normalen kompleks srčni, ki se prenaša iz srčne mišice, navspred na prsni koš, kjer ga ta aparat zazna in nam da tak zapis. To je EKG. Potem, EKG in laboratorij. V bolnico, ko pripeljamo takega bolnika, takoj vzamemo vsem kri in to je troponin, je tako označevalec srčno-mišičnega odmrtja. Ampak je včasih zelo to neugodno, ker ta začne naraščati šele nekje 4 ure od začetka težav. To gre v teh primerih, ko žila ni popolnoma zaprta, ko ni tako zelo urgentno, da jo ti takoj razrešiš. Ti moraš ugotoviti, ne. Dosti krat pa sploh ne gre za srčni infarkt, ko imaš skoraj normalen EKG. Lahko gre tudi za strdek pljučih, pljučno embolijo. Lahko gre za kako natrganje te aorte, začetna ruptura, aneurizme aorte. Več razlogov je za te prsne bolečine. Lahko je pa tudi samo prizadetost požiralnika. In ko ti takemu posnameš EKG, ko mu vzameš kri in ta označevalec, troponin, če je prvi negativen, da je nekdo tako hitro prišel v bolnice, to ponoviš potem po 4 do 6 urah, da vidiš, a je kaka dinamika tega. Ne? Zato je včas, kjer tako dolgo tam, pa rečejo, počakajte še, bomo čez 3 ure še enkrat kri vzeli, da ja lahko z veliko verjetnostjo izključimo, da ne gre za netransmoralno miokardno lezijo, se pravi za prizadetost mišice, ki ni šla skozi celo steno, ampak samo je samo endokard prizadet. Ta žila je delno zaprta, ampak če se ne razreši tudi nekje v 72 urah, lahko pride do popolne zapore, do zakrvavitve v tako žilo in lahko pride do razširjenega infarkta. Zato takega bolnika mi opazujemo, pokličemo seveda v Maribor ali pa v Ljubljano, rečemo, imamo bolnika, kjer ne gre za transmoralni infarkt, gre za delno zožitev te srčne žile, rečejo, ja, pripeljite ga naslednji dan, ali isti dan, če ima bolečine, tako da tu je zadeva, ki bi mogla biti rešena v 72 urah, ampak žal, kot sem rekla, zdaj se te ure malo zamikajo. Tudi kolega, včeraj sem bila v Ljubljani, mi je rekel, na kliničnem centru že od prejšnje srede pa do včeraj ležijo bolniki, ki so imeli tak netransmoralni srčni infarkt, ker jih žal ne morajo vseh podelati, ker je tak naval s temi akutnimi, ki jih morajo takoj razrešiti. Ne? Tako da res je treba nekaj pri nas narediti. In potem, po tem je tudi koronarografija, to je pa slikanje koronarnega ožilja, kjer se gre v to dimeljsko arterijo ali pa zdaj po novem se zelo poslužujejo tudi slikanja srca, srčnega ožilja skozi to radialno arterijo na roki, tam, ko si puls vi tipate. Predvsem moški so bolj hvaležni, ženske imamo malo tanjše žile in manjkrat uspe, ampak pri moških se naredi skozi to arterijo, se da noter ena žička, cevka, ki jo daš potem do srca, do aorte, v koronarne arterije in spustiš kontrast. In tam se ti prikaže, kjera žila je zaprta, potem z določenim katetrom ti to razširiš. In če nekomu delajo skozi to arterijo na roki, je veliko manjša nevarnost recimo krvavitve, ker tule iz
nožne arterije, lahko dosti krat, če se napenjaš ali pa je malo višji tlak, pride do krvavitve in tam je velika žila, lahko tudi usodno za krvavi, če ni nikoga za nadzor tam. Tu je pa zato bolj ugodno, ker je nevarnost krvavitve pa zapletov manjše. Tu vidimo pa še zdaj eno bolj novo preiskavo, to je ultrazvok koronarnih arterij. Naredijo praktično isto, dajo katetersko za orto v to koronarno arterijo, samo namesto tistega balončka, ko ti širi, ti onda najprej noter tako tanko ultrazvočno sondico in si lahko natančno pogleda celo površino tiste žile, ki je lahko včasih samo koronarografijo se kaka red skrije, kak plak skrije, s to preiskavo pa lahko še natančneje pogledajo tudi to srčno žilo in prizadetost. Potem je ob temo, ko ima nekdo netransmoralni miokardni infarkt, pomembno, kot sem že prej rekla, taka prsna bolečina, če ni sprememb po EKG-ju takih očitnih, je lahko prsna bolečina povezana tudi z prizadetostjo, da nekdo mu pride do tekočine tule noter v perikard, da dobi vnetje od srčnika, da recimo vidimo, da se razširi ta srčna mišica, da je nastane kaka aneurizma prekata. Lahko vidimo izrazito obremenjenost, to je desna stran srca, da je ta stran večja od te. To nam da misliti, da je lahko strdek v pljučih, da je šlo za obremenitev desnega srca in lahko rečeš, to je sigurno pljučna embolija tista, ki je povzročila te bolečine pri takem srčnem bolniku. In seveda pri dokazovanju tudi, ima nekdo zaporo v teh koronarnih arterijah, je tudi pomembno obremenitveno testiranje ali cikloergometrija. Tu vidimo, da na kolesu, praktično običajnem osobnemu kolesu, ti dodaš samo merilec tlaka tule, priklopiš ga na EKG in na tem aparatu, na računalniku, ves čas spremljaš, kaj se takrat dogaja, ko nekdo vozi kolo in sklepaš indirektno iz sprememb na EKG-jo, ki ga imaš pred sabo, ali bi lahko šlo za neko kar pomembno zožitev srčne arterije, a so prišli do sprememb v EKG-jo, ali ni nobenih sprememb. In če so kake spremembe, potem takega na bolnika, glede na tudi stopnje obremenitve, eni imajo posamezne spremembe v EKG-jo vidne šele pri maksimalni obremenitvi. Se pravi, da je zato zelo velika obremenitev, kjer se začnejo kazati neke spremembe in to običajno ni tako ogrožujoče stanje. To vidimo kar veliko pri komu, ki je prebolel miokardni infarkt. In ne pomeni nekega hudega alarma ali hudih težav, da bi lahko tisto koronarografijo s kakim širjenjem kaj več pridobil. Ampak včasih rečejo, da ga celo bolj izpostaviš. Tako da ocena indirektna, ali se dogaja nekaj na srčnem ožilju, je cikloergometrija. Seveda pa dosti krat recimo pri kakih ženskah, ženske imamo tak malo netipične EKG-je lahko, da bi nekdo rekel, ja, to je pa huda ishemija, v bistvu je pa to ena taka fiziološka sprememba pri ženskah vidna, ki te zavede, da imaš, misliš, to pa gre za neko zaporo žile in takrat, da se prepričaš, a res gre za to, vse bolnika pošle na neko nuklearno metodo, to je scintigrafija miokarda, kjer te dajo pod tetogama kamero, prej ti dajo kontrast v žilo, te tudi obremenijo ali ti dajo posebno tako snov v žilo, ki ti naredi neko obremenitev, kot da bi ti vozil bicikl, ti dajo neko zdravilo in vidijo, kaj se dogaja, ko je tista obremenitev, ali se kjer del srčne mišice slabše prekrvavljuje, ali je vse enakomerno, lepo prekrvavljeno, tu so slabše vidne prekrvavitve in iz tega sklepajo, kjer del žile v srcu bi lahko bil prizadet. Ta preiskava je sploh, bi rekel, zanimiva pri tistih, ki so že imeli nek infarkt, ki so recimo kaki invalidi, ko ne morejo voziti kolesa, tam ne moreš ti nekako objektivizirati z obremenitvenim testiranjem stanja
in takrat pride v poštev ta scintigrafija miokarda. Vendar je to le preiskava, ki ti pokaže, kjer del, bi rekel, srčne mišice je malo manj prekrvavljen in če ti to ugotoviš, je potem še vedno tista koronarografija, ki ti lahko pol tudi razrešuje ta kožilo, če je zaprta. In tu vidimo to, kar sem že omenila, to je pa perkutana se reče, če vidite na kakih izvidih, koronarna intervencija, se pravi, preko kože, a ne, v žilo izvedeno tako katetrsko slikanje in je to eno izmed najnaprednejšega zdravljenja tega srčnega infarkta, saj se na ta račun zmanjšuje smrtnost pri infarktu, ki je bila pred leti visoka, 17-19%, zdaj nekje na 4-5%, če neko doživi infarkt, če pravočasno pride v bolnišnico, če mu razširijo žilo, se pravi, a vidite, tule noter tak zgleda je ta žička, ko gre noter iz aorte v to koronarno arterijo, to je ta balonček, tule vidimo, kje je ta zapora te žile, a ne, tule se vidi lepo tista maščobna plakica, in tu ta kateter z tem balončkom, ki vidite, na tem mestu je tale balonček, kjer je ta maščobna plaka, kjer skomaj prihaja kri skozi in na tistem mestu, potem, ko si poreslika, pokaže, ta balon razširi, napihne ga in tule vidimo je taka mrežica gor in ko napihne ta balon, istočasno tudi ustavi, ko nazaj potegne ta kateter, tak stenta, ne, to je taka žilna opornica. Ker drugače s samim balonom bi razširil to žilo, ampak dosti krat se pol zelo hitro ta žila, bi rekel, skrči nazaj. Zato vse take, bi rekel, plake, ki utesnjujejo, to ustavijo tudi stente. To je žilna opornica, ki potem drži ta del žile odprt in s tem omogoča dober pretok. Če ne bi tega naredili, če ne bi takega strdka razbili, je cel ta del srčne mišice lahko odmre, nastane nekroza in velika brazgotina. Tule imate še enkrat bolj tako, bi rekel, nazorno prikazano, kako to zgleda. Se pravi, tam gor je zapora, tak strdek v žili, tam vidite žičko skozi tisto žilo, tule noter je ta kateterček in tule, kako potem ostane, ko to ven izvleče, ta mrežica, ta stent drži žilo narazen. Ti mrežice so iz različnih materialov, dan so te najnovejše, so prevlečene, te mrežice rečejo citostatiki. To so zdravili, ki so za zdravljenje raka, ker ti citostatiki preprečujejo nastanka na taki mrežici ponovnega maščobne lehice, ne? Ker to vemo, je tuje kot telo in na takem delu se zelo rado dela ponovn strdek in zato so te prevlečene citostatiki. Te mrežice so tudi iz titana, sicer pa so običajno iz nerjavečega jekla prevlečene z temi snovmi. Ne? In naslednja metoda zdravljenja pri srčnem infarktu je pa koronarni aortokoronarni obvoz. Tako se reče CABG kratica. To je pa kirurški poseg, kjer moramo odpreti prsni koš in kjer je žila zaprta, da nikakor ne moremo s tem balončkom, s katetrom jo doseči pa razširiti, morajo pol narediti obvoz. Ne? To se vidi, to je zaprta žila, niso mogli na take mesto ali na nevarne mesto in niso mogli razširiti in takrat naredijo obvoz z drugo žilo, se pravi na ta del, pa na ta del, ko je pol čist in naredijo pol naprej obtok krvi. Tule vidimo, kak so ti obvozi, a ne? To je ta aorta in tule pa vidimo, da našijejo tu gor na to aorto zraven te žile, ki je recimo bila prizadeta, našijejo en tak graft iz arterij. Najpogosteje je teh prsne arterije, ki so noter, ki to tkivo v prstnem košu prekrvavljuje, iz tiste arterije naredijo ta graft. To je najboljši graft, ki najbolj dolgo, tudi več kot 20 let drži ali še dlje. Tako tisto najnižje čase določijo. Ne? To se reče lima, to je tak arterijski graft ali pa rima iz desne srčne arterije,
Ti, bi rekel, arterijski grafti so boljši kot venski, kot iz žile na nogi. Imajo daljše preživetje. Tule še enkrat vidimo, kako se prsni koš odpre. To sicer res ni lepo zavideti, ne, kot ti ga z štimajzličkom lepo odprejo, pa razširijo ta prsni koš. Tebe ne boli, si v narkozi, dajo si potem posebno odpiralo, da ti drži prsni koš narazen in potem mojstri kardiokirurgi prišijajo te obvoze in izboljšajo prekrvavitev potem na tem delu. Seveda pa pri vsakem infarktu, ko smo nekomu že razširili žilo, ko smo nekomu naredili obvoz, so zdravila zelo pomembna. Zato se mi tudi zdi pomembno to naše srečanje. Protitrombotična zdravila zavirajo nastanek strdkov v tej opornici, kot smo rekli. Ta opornica nič ne bi koristila. Zelo velika smrtnost je bila na začetku, ko so te balončke, bi rekel, iznajdli pred slabimi 20 leti. Ko so te balončke iznajdli, so jih razširili, so ustavljali opornice, nad, sam naredil se je že v mesecu dni, se je naredil v taki opornici strdek in je prišlo do ponovnega infarkta. Šele ko so iznašli zdravila, se pravi, proti strdkom, kot so aspirin, Plavix, Efient, Brilika, ne, so bi rekel, izboljšali preživetje. Sama razširitev nič ni pomenila, ampak ta zdravila pa preprečujejo zdaj nastanek trombov, ker smo rekli, da je to bolj nagnjeno k tromboziranju te opornice, preprečujejo nastanek trombov. Zato vas tako, bi rekel, in pregovarjamo vsem bolnikom pri infarktu. Eno leto morate imati dvojna antiagregacijska zdravila. Aspirin tak doživljensko, nekdo, ko je doživel infarkt, ko je imel možgansko kap, na nogi kak poseg, mora imati aspirin doživljensko. Medtem ko tisti dodatek aspirinu Plaviksa, Efienta ali pa Brilika, je pa nekje predvideno eno leto, ker prvih 6 mesecev so najbolj ogroženi bolniki, če bi s tem prekinili. Dokazano je pa, da je še vedno manjši procent strdkov možen tudi enem letu, zato so priporočila smernice zdaj eno leto, pa moraš imati dvojna zdravila za preprečevanje tega. Se pravi, to so bila pomembna zdravila. Potem so pa tudi protiishemična zdravila. Se pravi, protiishemična zdravila so tista zdravila, ki delujejo na ta način, da širijo to koronarno arterijo. Se pravi, koronarna arterija, ki je delno zožena, ne popolno, da bi prišlo do infarkta, ampak nekje 30, 40, 50% je že taka, da lahko pri določenih večjih obremenitvah, nekem večjem naporu nekomu povzroči težave. Tam pri 70% zožitve pa lahko relativno mali napor povzroči že bolečine v prsih. In protiishemična zdravila so tista, ki zmanjšujejo srčno frekvenco, se pravi to porabo, zmanjšujejo porabo kisika v koronarnih arterijah, na ta način delujejo ti beta blokatorji. To ste tudi vsi skoraj čuli. Konkor, Biol, Bloxan, zdaj je Sobikor, Koliol, Dilatrent, Nebilet. To so verjetno nekaterim poznana zdravila, ki preprečujejo nastanek visoke srčne frekvence, znižujejo tudi krvni tlak in na ta način zmanjšujejo recimo bolečino v mišici in s tem tudi zmožnost večje obremenitve. Potem so zaviralci kalcijevih kanalčkov, to so bolj nam poznana zdravila za nižanje krvnega tlaka, to so amlopin, lacipil, lerkapres, tarka, ima v sebi tudi eno tako snov, pa številna druga še, ki tudi pod različnimi drugimi imeni zdaj, to so tudi, bi rekel, zdravila, ki znižujejo tlak in na nek način širijo koronarne žile. Najbolj poznani, bi rekel, dilatatorji teh koronarnih žil so pa nitrati, to je nitroglicerin, tisti, ko se ga da sprej pod jezika, ne, ali ta olikard, nitrodur nalepke, preduktal, eno novo zdravilo, Ranexa, zelo dobro zdravilo tudi za izboljšanje prekrvavitve v srcu.
in seveda tudi prokorolan, to je pa eno zdravilo, ki znižuje srčno frekvenco. Pri nekomu, ki ima mogoče astmo, pa ne sme dobiti beta blokatorja, ki lahko astmo poslabša, ali pri nekomu, ki kljub maksimalni dozi Concordia 10-15 še ima vedno previsoko srčno frekvenco, se pravi nad 70, ker željena frekvenca po infarktu je tam nekje pod 70, a ne? Nekje 55 do 70 na minuto, takrat je tudi izboljšano preživetje, manj napadov angine pectoris in zato se korolan pri določenih bolnikih, prokorolan pri določenih bolnikih da, ki imajo relativno še vedno visoko frekvenco kljub vsem zdravilom. Potem so pa tudi zaščitna zdravila, ki dejansko zboljšujejo preživetje, to so pa tista, ki nekje razbremenjujejo srčno-žilni sistem. Tu spadajo to, kar sem že prej omenila, beta blokatorji, ki smo jih prej našteli, tisti, ki zmanjšujejo srčno frekvenco, ki zmanjšujejo krvni tlak, potem pa so to AC inhibitorji. To so ena zdravila, ki so res eno veliko revolucijo prinesli tam leta 83, ko so jih pravzaprav najbolj začeli uporabljati. To so zdravila, ki dajejo moč srčni mišici, ki je lahko prizadeta po infarktu, znižujejo krvni tlak, zelo dobre so za nižanje tlaka in izboljšanje te same funkcije srca. To so pa zdravila, ki jih poznate verjetno, Ampril, Enap, Olivin, Anaton, Tenzopril, Prenesa, Bioprexanil, Noliprel ali pa zdravila, ki na podoben način delujejo kot AC inhibitorji, rečemo sartani, to so pa Valsacor, Mikardis, Ibresartan, Lorista, skratka, teh zdravil je pravzaprav kar veliko in vsa ta zdravila so nekje zaščitniška za nas v srce, ki je bilo prizadeto. Seveda pa pri samem infarktu imajo pomembno vlogo statini, to so zdravila za zmanjševanje maščob, predvsem tista, ki delujejo na ta LDL, ta bi rekel neugodni holesterol, ki je najbolj škodljiv za nastanek teh oblog. In vemo, da pri infarktu ali pri nekomu po možganski kapi ali pri zadetosti na ožilju, nog, arterijah, naj bi bil ta LDL holesterol pod 1,8 oziroma saj po 2, oziroma da bi nekje 50% znižal tisti izhodni LDL. Ne? Enega imajo recimo 6,8 LDL holesterola čez 8 in ta LDL naj bi se znižal saj nekje na 3,7, ne glih pod 1,8, ampak da se vsaj za 50% zniža LDL holesterol. To je zelo pomemben en dejavnik tveganja, se pravi za nastanek infarkta in preprečevanje nastanka ponovnega srčnega infarkta. In vsekakor je za infarkt zelo pomembna, pri nekomu, ki je utrpel ta srčni infarkt, je zelo pomembna ta rehabilitacija. Tu pa moram reči, da nismo uspeli tega narediti, samo bomo, pač očitno rabimo malo več časa. Včasih vemo, da je rehabilitacija po infarktu potekala 3 tedne v bolnici. Ko je nekdo doživel infarkt, smo ga 2 tedna, je mogel trdo ležati, sestre so ga hranile, lulat, kakat, vse je mogel pod nadzorom, skratka, nič ni smel sam. Zdaj pa vemo, da je ta zgodna rehabilitacija pomembna, tudi način zdravljenja je drugačen, kot je razširijo žilo, ustavijo opornico, ne, je praktično prekrvavitev že dobra in takega človeka je treba čim prej spraviti nekje v neko normalno aktivnost, sicer brez večjih obremenitev, ampak normalno življenje, ker vemo, če dolgo ležiš, lahko dobiš trombozo, lahko dobiš pljučno embolijo, kar je včasih bilo kar pogosto. In tako, da je ta prva faza rehabilitacije v bolnišnici. Moram reči, da se bomo trudili, da bomo verjetno še v tem letu naredili kak korak naprej, da bojo pacienti, ki imajo tak dogodek, deležni neke boljše rehabilitacije pri nas.
In potem, ker vemo, da po infarktu nekdo, ki mu razširijo žilo, praktično po 5, 7 dni gre zdaj iz bolnice, ne? To je zelo hitro. En dan pri nas, en dan v Maribor, drug dan k nam, to so že kar 3 dnevi, odstane ti še sem 2 dni, kalah tistih 2 dneh pravzaprav narediš. Ne? Ampak moramo ljudje izobraziti o te svoje bolezni, kaj je pomembno, kaj naj jemljajo od zdravil, kaj početi, če pride do nekih ponovnih težav, bi rekla, vse ta edukacijski del moramo začeti izvajati na boljšem nivoju. Potem pa v Ljubljani poteka že ambulantna rehabilitacija, ker vemo, da zdaj ZZZS je spremenilo pravilnik pred 3 leti, kjer praktično v zdravilišče pride samo nekdo po operaciji na srcu, nekdo, ki je imel zelo zapleten srčni infarkt, kar pa vemo, da je to zelo težek bolnik, ki bi rabil pravzaprav dobro bolnišnično rehabilitacijo z vsemi postopki izvajanja, od zdravilišča pa ima bolj malo tak težek bolnik ali pa starejši. Tako da se zdaj bi želeli, da se ta ambulantna rehabilitacija drugače razvija, da bodo imeli pacienti možnost koriščenja te rehabilitacije in seveda zelo pomembni so koronarni klubi. Ravno zaradi tega jaz z veseljem delam koronarnem klubu, ker se mi zdi, da ste tako pomemben element pri nekomu, ki je obolel za tako boleznijo. Ne le to, da se vi seznanjate z vašimi obolenji, ne le to, da se seznanjate z rizičnimi dejavniki in jih skupaj poskušate drug drugega bodriti, da jih zmanjšujete. Jaz mislim, da res v našem koronarnem klubu je zelo malo kadilcev, bi rekel, po tistih, ki ste utrpeli infarkt. Da so to res, bi rekel, rezultati tisti, ki potem vodijo, da ne pride do ponovnega nastanka infarkta ali pa poslabšanja srčno-žilne bolezni. Želimo si, da bi v teh koronarnih klubih tudi zaživela ta bolj psihološka podpora. Strokovno vodenje, jaz bi rekla, imate res zelo dobre vaditelje v klubu, ki delajo srcem in to je tudi, jaz bi rekla, tisto, kar moramo pohvaliti, ker če ne, ta klub ne more živeti. Vaditelji imajo eno zelo pomembno vlogo. Želimo si psihologa, da bi bili na voljo psihologa in pomoč nekomu, ki je to utrpel. Predstavljajte si, da doživiš pri 30-ih infarkt, imaš težave, nisi zmogljiv, imaš nek strah, ki se ga ne moreš znebiti, ne? Se to je normalno, da recimo to ne gre kar tak mimo tebe. In bi rabo neko podporo psihologov. In jaz mislim, da bomo v okviru tega vseslovenskega združenja koronarnih klubov nekje uspeli, da bo tudi država prepoznala, da so klubi pomembni, da bomo dobili več sredstev. Ker če hočeš ti na takem nivoju voditi tak koronarni klub, rabiš določena sredstva, prostore za telovadbo, rekvizite in sigurno bi rekla država, se sploh ne zaveda, kaj ima, pa tak malo vlaga v to. In cilji te rehabilitacije so pravzaprav res zboljšanje te telesne zmogljivosti, nekje zmanjšanje psiholoških posledic. Jaz bi rekla, v koronarnem klubu ste že drugemu psihologi, ko poslušaš, kake težave ima on, kake imaš ti, kak je on naredil, da se je tega znebil, se pravi, se učite drug od drugega in si pomagate. To je en pomemben element. In vsa ta, bi rekel, stvari so tiste, ki zmanjšujejo nastanek ponovnega infarkta. Ker vemo, da nekdo, ko je utrpel infarkt, je bistveno bolj nagnjen k nastanku za ponovni infarkt, če ne jemlje zdravil, če ne upošteva priporočil na nekega zdravega načina življenja. Zelo pomembna je tudi telesna aktivnost, kar jo vi izvajate, v okviru telovadbe, sprehode pa tega. In želimo si nekje narediti eno stabilizacijo te bolezni in potem seveda pri tistih, ko so aktivni, vključitev v normalno življenje. In to je tisto najpomembnejše. Seveda pa, kaj si moramo mi zapomniti pri današnjem predavanju, kar bi si je želela, je to,
da moramo znati prepoznati znake srčnega infarkta, se pravi to tipično bolečino, poklicati, znati poklicati kam, se pravi na 112 poklicati reševalce, jih počakati doma, ne voziti sami takega bolnika s temi težavami v bolnišnico. Če pride do zastoja srca, da se nekdo zgrudi ob tej bolečini, neposredno po bolečini pred nami, gre za nastanek nenadne srčne smrti, vemo, kako ukrepati, se pravi, reševalca si že poklical, tako je treba začeti izvajati masažo prsnega koša. Na Koroške imamo zdaj že 82, že 83, ja, 82 AED-ov in če veš, da je v bližini AED, enega pošleš, nekdo masira, nekoga pošleš, po ta aparat čim prej prinesti, namestiti mu na gole prsi ta aparat in izvajati postopke, kar te aparat vodi, ta čas, da pride reševalec. Ne? Hvala Bogu smo še zaenkrat obdržali reševalno v takem obsegu na Koroškem, a ne, ker najprej so rekli, da bo to selitev v urgentni center Slovengradec, kar bi bistveno podaljšalo odzivni čas pri nekomu v Črni Mežici, ki je oddaljen do takega dogodka. In se pravi, z masažo srca, z aparatom, če ga imamo v bližini nameščenim, izvajamo te ukrepe in počakamo, da pride ta reševalna ekipa. In ko potem nekoga smo že odpeljali, mu razširili to srčno žilo, je zelo pomembno, da se resno upoštevajo navodila glede te dvotirne antiagregacijske terapije, se pravi aspirin doživljenjsko, medtem ko Plavix, Brilik, Efient leto dni. Doživljenjsko je potrebno pri teh bolnikih, sploh če imajo višji tlak, če imajo prizadeto mišico, jemati te AC inhibitorje, ko smo jih omenili. Doživljenjsko tudi zdravila za maščobe. Beta blokator je, kolikor frekvenca srčna to dopušča, določeni bolniki teh zdravil, ki bi bila pravzaprav obvezna beta blokatorjev, ne morajo jemati, ker imajo zelo počasno trip, tistim to potem ne pride upoštev, ne? In pomembna je potem ta rehabilitacija v koronarnem klubu. In seveda, kot sem rekla, pomembno je to vaše druženje, srečevanje, vse smejanje, kar pomeni, da se zmanjšujete stres in pomagate drug drugemu. Z veseljem bomo pa mi pomagali tudi vam, če boste imeli težave. Hvala. Malce bo vsak sve čuna, tako da povedi za ogrevanje, kaj pa ni starega, ko smo že pred 10, 15 leti preživeli srčni infarkt, kaj nas ogroža najbolj? Jaz bi rekla, vi stari gadje se zelo lepo držite, bi rekel, vseh priporočil, upoštevate naša navodila, se dosti gibate, se zdravo prehranjujete, ne kadite, jemljete zdravila, ki bi nekdo rekel, da to vas praktično že enači s tistimi, ko niso doživeli nekega srčnega infarkta. Vemo pa, da z starostjo nekje po 70, 75 letu se v srčni mišici začne že ta fiziološki normalen proces, ko začne mišica slabeti. Ne, da se bi slabše krčila, ampak se nekje slabše razteguje. To je normalno, da se tako vidimo, da koža ni več gladka, da ni tako napeta, je tudi srčna mišica manj raztegljiva. In to bi rekel, lahko z leti vodi do srčnega popuščanja. Zato so tu na mesto, a ne, da nikomu, ki je tudi zdrav, ki ni doživel infarkta, pa je starejši, če ima mejne pritiske, če zaznava neke težave, težkega dihanja pa tega, da se napravi ultrazvok srca, kjer ugotovimo, a je to raztegljivost mišice že zelo slaba, takrat so na mestu ta zdravila AC inhibitorji, ki nekje preprečujejo in bi rekel, bremzajo ta proces, bi rekel, propadanja teh elastičnih tkiv v srcu. In s tem, bi rekel, odlagajo to, bi rekel, težje srčne popuščanje ali več težav v pozno starost.
Moram reči, da v bolnici imamo vedno več tudi 90-letnikov, ki pravzaprav nimajo nobenih zdravil še, ko pridejo. Ne? So zdravi in je to ena, bi rekel, fajn reč, ko ga vidiš. Ne? Seveda pa so to dobri geni, skromna prehrana, zdrava prehrana, celo življenje v glavnem delali, tako da to so napotki. Ivan, delajte še naprej, gibajte se in bote dolgo in živeli. Kadim lahko. Kadite, če bi vam kda to povzročilo sprostitev, ja, bi vam tudi kak dim privošlo. Sem to nas nema. Pijem, a lahko. Kaj? Lahko začnem pet. Zdaj po novem so priporočila, ne, kaj v prehrani je, bi rekel, kozarček alkohola, deci in pol, tisti, ki bi ga lahko si vsak srčni bolnik privoščo. Rečejo, da je to en zelo protektivni... Protektivni, ja kaj, stole slikate, dol tam nazaj. Alajo. A tej košti, no, povega sam, samo trenutek. Skratka, da je tisto, da nič ne škodi, deci pa pol, a ne, vina je celo ena res zaščita za to. To so v teh priporočiljih, kaj v prehrani, v tem največ doprinese k ohranjanju žili. A zdaj se vidi. Zdaj se vidi, a te ima tako naredila. Pa vi ste, preč ste fotogenični in se... In je kar vremenska napoved se mu pokazala. Pauc, imam prekratek. Vračanje, tim v prevalah je nas praktično najbolj močno aktiv. Ja. Samo rabi mi pa eno tako predavanje na splošno. Jaz ne moram jeti župano, ve pa se spravbati, nemo da bo sklico nekaj takega, da bi od višje, pred nas, recimo Žagar, pa še vi zdravno, da bi se z županom zmenili, da bi tudi gledali eno tako predavanje naredili. Pa tako vete, da pa še nisem prišla v prevale. pač se mrte spomni. Samo nasplošno, vi ste prišli, ko smo mi te ljudi pomeli. K nam bo. Ja. A ja, tako ja. Bela sem tudi že predavanje, ja. Vse bomo, predsednik bo vse organiziral. Tako da bomo prišli, pa se tudi v črno. Pač tako vedno, moram reči, da Ivan je res tisti, ki skrbi, da se povsod v vsakem kraju nekaj dogaja. A ne bi rekel, pa se pa ne se pripeljajo, če grejo v Mercator, tudi iz Črne dol, ampak mogoče pa res je to pravi pristop, da probaš približati ljudem, vsi nimajo avtomobilov pa tega, da prideš v tist kraj, kar pa tudi ni nič narobe. No. Ker oni iz kraja pa če vsi okljejo, a bi šel ali ne bi šel. Vse se bomo zmenili. Nekaj je pa čist drugače. Klubo smo se že davno zmenili, da predavanja za prebivalce koordinira predsednik kluba. Kaj ti, če ne bi bilo tak, bi primarni civila imel vsak keden nekaj dalje. Ne, ne, pa še na šik tudi hodi. Ne, resno je to. Dalo je vrmo čuvati. Je še cel interni oddelek je pripravljen z nami sodelovati. Ampak res pa je, tako pa je treba, ne pa seveda imajo, podirajo pa, imajo dežurstvo, pa so obremenjeni in tako pa je teda, ki se nastavno tudi ni dobro zdravnika, ne, da se bo pa v celoti vsi skupo besli na vrat primarne carine, pa vse dokler, vse jaz njem dovolj. Samo jaz vas moram res pohvaliti, tako veliko število, ko vas pride na predavanje, praktično ni nikjer po Sloveniji. V Ljubljani, ko imajo ta predavanje, jih sedi 80. In tudi na zdravniškem društvu, da se pohvalim, danes imamo zdaj obsedni predavanje, pride doktor, ta asistent Dragan Kovačič, ko dela te koronarografije, predavati eno predavanje. Moram reči, da nas je vedno okrog 30 do 40 zdravnikov. V Ljubljani, ko sem bila enkrat na krasnem predavanju, tam v domu s mediku, so 6 zdravnikov. 2 aktivna, 3 upokojenci, pa jaz pa moja hčerka. In se nekaj, da to ne moreš si misliti, ne, pa jim ponudiš praktično zastoj neko znanje, neko nove stvari, pa se ne odzivajo. Kaj mislite, zakaj? Jaz vem, zakaj. Zakaj? Ker se podrobno
po drugot ne slikajo, tako pa mi. Ja. Kot sem rekel, sledi. Rečite, izvolite. Prosim, tudi je to recimo dedno, a to pliva dedno tudi recimo, če je nekdo v družini že ne fakt. Ja, vse sem rekla, zelo velika je dednost. Sicer, a ne, če je imel recimo oče ali pa ded tam nekje po 70. letu, to je že en tak normalni proces ateroskleroze. Če je pa infarkt tam okrog 50 ali pa pod 50, so družine. So družine, kjer so infarkti pod 30, a ne. Imam eno zdajle družino, ko sin je star 27 let, ima bolečine, tipično angino pectoris. Oče je imel pri 30-ih infarkt, ima že, bi rekel, obvode narejene, operira na srcu, pacemaker, pa je star 50 leta, ne? Sin ima pa pod 30 že težave, pa visoke maščobe. Zato maščobe pri infarktu so zelo pomembne. Tako da tisto res moramo skrbeti za nje, da so nizke, sploh če imaš pridružen, se pravi, dedna obremenjenost, visok tlak ali pa še kaka sladkorna, takrat je obvezna terapija. Če ima samo mejni pritisk, pa drugačna ni neke obremenjenosti, tudi dopuščaš recimo holesterol tam nekje 6,5, a ne, če ni drugih rizičnih dejavnikov, ker obstajajo razne tablice, glede te ogroženosti, na osnovi tega se pol tu terapija daja v primarni preventivi, se pravi pri nekomu, ki še ni utrpel infarkt ali pa nekega dogodka. Tako da je družina. Ja. Po zadnjem času je zelo velik knjig, ki vztrajno trdijo, da je holesterol pozitivna zadeva, ne samo HDL, tudi LDL, in da je velika zabloda, da je ljudstvo tako dolgo jemalo zdravila proti holesterolu, ker bi bilo boljše, da bi ne. Torej, ja. Ampak to so sami priznali, recimo jaz sem zdaj bral enega neurologa starega, starega, ja, to ste fajn povedali. Ja, mislim, neurolog, ki ima svoje klinike, ja. Dalje je prešel pač do tega. Vse zdaj je šla ena knjiga, še ni tak dolgo, jaz je nisem videla, še nekje tam so imeli eno predstavitev pred kratkim, ki govorijo o tem, da holesterol je pravzaprav zdrav. Res študije zdaj kažejo, da holesterol je škodljiv. Familije, ne, ker delajo, to so prav nekateri so gensko obremenjeni, da imajo to primarno hiperholesterolemijo. Vsi tisti, ki imajo primarno hiperholesterolemijo, nekje že pri 30 letih doživijo nek dogodek. Ali srčni infarkt, ali težave z kapjo, ali kaj. Tako da so to, bi rekel, to so dokazano, so ljudje, ki so zelo ogroženi, se pravi visok holesterol. So družine, kjer so delali zdaj, ki imajo zelo nizek holesterol, pod ena, celokupni, vidite, da običajno ga imamo okrog 5, 5,5. So družine, ki imajo 0,9 holesterola, ne? Pa bi rekel, je pa kak holesterol je sestavni del naših hormonov, naših možganskih celic, opn pa tega. Zato se rabi minimum od holesterola, ne? In dokazano je, da LDL holesterol je res škodljiv. Pri tistih družinah, kjer so imeli tak nizke holesterole, a ne, ko so delali te genske raziskave, so tudi tiste, ki so botrovale temu, da so odkrili zdaj biološka zdravila, ste mogoče že vsi čuli, za nižanje holesterola. To je eno zelo drago zdravilo, ki stane več tisoč evrov, ki se daje v obliki injekcij, na pol leta, pri nekomu, ki z zdravili, s tabletami, z prehrano, z gibanjem ne uspe znižati holesterola, pa je imel že nek dogodek in je za tega zelo ogrožen. In pri vseh, ki imajo to familiarno ogroženost, recimo ta fant, 27 let star, ko ima holesterola že čez 10, ne, pa ima težave, on je absolutno kandidat za ta nova biološka zdravila proti nižanju maščob. Tako da nedvomno je dokazano, da zato tudi razvijajo ta biološka zdravila, da pri tistih zelo ogroženih
bi prišlo do prezgodnje smrti, če ne bi zdravili tega holesterola. Tako da zaenkrat je po doktrini, po vseh smernicah obvezno zdravljenje pri nekomu, ki je doživel infarkt, doživel možgansko kap ali pa na nogah prizadetost. Medtem ko pri primarni preventivi, če ima kdo nekoliko višji holesterol, pa je drugače zdrav, se giblje, ne sežeš takoj po zdravili. Tisto tudi mi ne, a ne, sam holesterol kot tak, če ni nekih drugih dejavnikov tveganja, pa da si ti aktiven, še ne pomeni, da boš ti kar dobo neko tako hudo obolenje. Tako da pri tisti, ki so pa zaživeli, pa je treba znižovati. Tako da to je po doktrini in vam ne priporočam, če ste imel kaj takega, da opuščate ta zdravila, ker jaz bi rekla, na ta način res del živijo, pa se preprečujejo ponovni infarkti. No. Pa tule, pa še jaz bi vas opozorila, 6. do 8. maj je dan ozaveščanja o srčnem popuščanju. Ivan bo mi vedno kot vedno pomagal, da bomo naredili kako stojnico, pripravili kaj zanimivega, tam povedli, tudi zdravniki bojo tam, da bote jih lahko kaj vprašali ali pa kjeri druge. To sem pa še z Ivanom zmenila pa obvestila, kje bo. Tek povedite, da mišljajo Bog, kaj vam kaj pomaga. Ja, ja ne, res da, Ivan vedno priskoči, ko je nekaj takega za ozveščati. Tako da jaz sem tule enih par prinesla, boj pa takrat več gradiva tam, pa kak plakat pa to. Hvala. Hvala.